Na vabilu zapisali vam bomo danes predstavili kandidatki in kandidata za volitve v Državni zbor Republike Slovenije za 6., 7. in 8. volilni okraj 5. volilne enote. Danes so z nami predsednik območne organizacije SD Saša Bojan Kontič ter kandidati socialnih demokratov, ki bodo na prihajajočih državnozborskih volitvah kandidirali v 5. volilni enoti. To so Andreja Katič, kandidatka za poslanko državnega zbora v 7. volilnem okraju, Janško Vrne, kandidat za poslanca v 8. volilnem okraju, ter Aleksandra Vasiljevič, kandidatka za poslanko v 6. volilnem okraju. Prijetno pozdravljeni. Besedi vabim predsednika območne organizacije SD Saša Bojana Kontiča. Ja, hvala lepa in lep pozdrav na predstavitvi kandidat in kandidata za državnozborske volitve, ki bodo sicer predčasne, to pomeni, da bodo en teden pred rednimi, kar je pomembno sporočilo, predvsem za stranko, ki ima neko tradicijo, stranko, ki je tukaj že vrsto let in stranka, ki, tako kot je del vodja poslanske skupine, iz dneva v dan pridobiva nove obraze, mlajše ljudi, mlajše kadre in s tem seveda tudi ponudbo za državnozborske in tudi lokalne volitve. Ne nazadnje, socialni demokrati tukaj v Velenju že vrsto let odgovorno upravljamo nalogo, za katero so nam zaupanje izrekli ljudje na volitvah. Velenje je tudi občina oziroma vsaj 7. okraj, ki je skozi ves čas od prve izvolitve državnega zbora pa do danes imel poslanca oziroma poslanko v državnem zboru in prepričani smo, da glede na storjeno v preteklosti, na našo prepoznavno vlogo v slovenskem političnem prostoru in ne nazadnje tudi tradicijo, ki pomeni, da je to stranka, ki je preverjena tudi v samostojni Sloveniji od vsega začetka, lahko ponudi tako kvaliteten program, kot seveda tudi kvalitetno kadrovsko ponudbo. Hkrati pa seveda eno zelo jasno začrtano pot, ki se nadaljuje, ki ni od danes, ampak ima svojo zgodovino. Zdaj, zakaj je pomembno imeti dober rezultat na državnozborskih volitvah? Ne samo zato, ker to prispeva celovitemu dobremu rezultatu stranke na državnem nivoju, ampak tudi zato, da smo znotraj volilne enote prepričljivi in da nabiramo glasove na način sicer konkurenčnosti, vendar verodostojno in da na koncu imamo izvoljene poslanke oziroma poslanca. Za Velenje je to izrednega pomena, ker odnos države tudi v zadnjih letih do Velenja je precej mačehovski. Če pogledamo vse zgodbe, ki so se odvijale v preteklosti, pa če zdaj odmislimo blok 6 termoelektrane Šoštanj, kjer smo nekateri politično odgovorni, zanimivo je, da samo nekateri, sicer sem brezvedno politično odgovorno upravljal funkcijo in ne vem, zakaj tokrat ne bilo tako. Sem pa poznal veliko tistih, ki so neodgovorno ravnali, tako da me ta ocena niti ne preseneča. Ampak če odmislimo to zgodbo bloka 6, je kar nekaj zgodb, ki so tesno povezane z odločitvijo države, tistega, ki upravlja tudi z nami oziroma z našim prostorom. Če spomnim samo na državne ceste, v kakšnem stanju so v lokalni skupnosti, zelo zanimivo je in v praksi preverjeno, če se peljete po cesti in če naenkrat začutite premikanje vozila, potem ste na državni cesti. Pravzaprav ni treba posebej označevati. Mi lokalne ceste vzdržujemo in smo tudi v preteklosti veliko obnovili, državne so pa praktično ostale takšne, kot so bile predtem. Seveda tudi ostale zadeve, ki so pomembne za Velenje, se prepočasi odvijajo, ključno s tretjo razvojno osjo, hitro osjo, hitro cesto. Zdaj se sicer zadeve premikajo v zadnjem času,
Seveda bi si mi želeli, da bi se hitreje. In če nimaš glasu v Ljubljani, je seveda upanje na samo inicijativnost tistih, ki o zadevah odločajo, precej utopično. Utopično, da ne rečem, lahko pa tudi optimistično pričakovanje. Poleg hitre ceste je seveda pomembno za Velenje tudi to, da tisti, ki odločajo recimo o stanju voda, znajo prisluhniti potrebam mesta, znajo prisluhniti idejam, ki jih imamo in omogočijo izvajanje projektov, ki Velenje umeščajo tudi na zemljevid turistično zanimivih krajev. Da ne rečem, kako pomembno je, tu pa ne morem mimo tega, vloga politike pri kadrovanju v državnih podjetjih. Zdaj, zadeva zgleda tako, ne, da so se politiki odločili za največ politično vprašanje, ampak to prepustijo drugim, ki pa v njihovem imenu pravzaprav odločajo in postavljajo vodstva družb, ki so večinsko v državni lasti. Mi imamo tipični primer, recimo termoelektrarne Šoštanj, kjer se direktor vozi v Velenje, z Šaleško dolino nima nič in se pravzaprav tudi nič dogovoriti ne moremo. Da ne govorimo o družbeno neodgovornem ravnanju, mi smo pričakovali ravno obratno. Tudi kadrovanje je torej pomembno. In na teh volitvah seveda gre za Velenje, gre za to, da bomo zadržali to možnost, ki jo v državnem zboru imamo, ne nazadnje v tem mandatu tudi v vladi, da bomo lahko zastopali stališča ljudi, ki tukaj živimo, ker se pravzaprav ne razlikujejo od želja in potreb ljudi, ki živijo druge v Sloveniji. Nekoliko specifične so, vendar vsekakor ni v nasprotju, če zastopaš interes Šaleške doline, da si potem proti interesu ostalih krajev v Sloveniji daleč od tega. Je pa res, da smo v preteklosti bili zaznamovani kot neke vrste šaleški energetski lobi, pa šaleški infrastrukturni lobi za tretjo razvojno os in teh lobijo je bilo kar nekaj, pred znak so imeli vsi šaleški. Medtem, ko so se pa res dogajala lobiranja in so se dogajale tudi zadeve, ki se poznajo, tako v državnem proračunu, kot seveda tudi v financiranju posameznih okolij, iz katerih so prihajali poslanci, ki so lobirali za zakone in odločitve, ki so v državnem zboru bile sprejete, pa zato nihče ne nosi odgovornosti in nas pravzaprav tukaj postavlja ne na pravem položaju. Zdaj, ko se mi odločamo za volitve, seveda poskušamo vse tisto, kar je najboljše ponuditi občankam in občanom, volivkam in volivcem. Mi smo pred kratkim na konferenci sprejeli program stranke. Program stranke je takšen, da je razumljiv, je ambiciozen, je pa hkrati tudi zelo realen. Pomeni osnovo seveda za sklepanje potem koalicijske pogodbe, v katero moramo vnesti čim več tega, kar v programu imamo zapisanega. V prepričanju, da imamo realne možnosti, da dobimo mandatarja za sestavo naslednje vlade, je seveda zelo pomembno, kakšen je naš program. Jaz sem imel priložnost sodelovati pri sestavljanju koalicije, ki se sedaj poslavlja. V imenu vodstva stranke pa lahko povem, da sem imel zelo slabe izkušnje s temi, ki so prihajali na novo. Delovali so mi precej izgubljeno. No pa tudi mandat je pokazal zgodbo približno takšno, kot so zgledali koalicijski pogovori na začetku. Torej, mi v volilno kampanjo gremo s programom, gremo zelo jasno začrtanimi željami, idejami in uresničevanjem potreb ljudi. Ko imaš dober program, ki ga seveda ljudje sprejmejo za svojega, je pomembno tudi, koga imaš v kadrovski sestavi, ponudbi, ki je garant za izvajanje tega programa in mi smo se pač odločili na ta način, da
kandidature v 6. in 7. Okraju ponovimo. V 6. okraju, ne, 6. in 7. V 7. okraju Andreja Katič, dosedanja ministrica, prej podpredsednica državnega zbora, še prej poznana sodelavka v občinski upravi, tako da pravzaprav ne gre zgubljati besed. Jan Škoberne ravno tako ponovno kandidira v svojem 8. okraju. Prepričan sem, da je v teh 3 letih, kar je dobil mandat, ko je Andreja šla za ministrico, dokazal, da je eden boljših poslancev tudi znotraj socialnih demokratov in da upravičeno z optimizmom zre v te predvolilne in potem volilne aktivnosti. V 8. okraju, 6. ja. Nikoli ne vem, kjer okraj v Mozirju. Šesti volilni okraj smo poskušali najti kandidata, kandidatko, ki bi dejansko pomenila nek nov obraz, neko novo ponudbo, nek resen pristop tudi znotraj volilne kampanje in seveda možnost, da se tudi v Savinjski ljudje s ponosom in zadovoljstvom odpravijo na volitve in obkrožijo kandidatko socialnih demokratov, ki sicer prihaja iz Velenja, iz zdravstvenega doma Velenje, diplomirana medicinska sestra, ki lahko nudi tudi pomoč, če je potrebno, v volilni kampanji, ampak mislim, da bo tokrat bolj predstavljala naš program, naše ideje in na ta način pomagala vsem ljudem, ki se bodo odločili, da je ta izbira prava. Tako da mislim, da imamo odlični kandidatki v 2 okrajih in odličnega kandidata v 8. okraju. Se pravi, po vrsti 6., 7., 8. in jaz predlagam, da se po tej vrsti, da ne gremo z 8. kako ne vem, kam bomo krenili, kateri kraj. Iz 6. okraja izvoli Aleksandra Vasiljevič. Prvič na državnozborskih volitvah. Jaz upam, da bo to prišlo na vlado in da bo tudi ponavljala še kakšen mandat v državnem zboru. Izvoli. Hvala, lepo pozdravljeni. Naj povem, da je pred mano velik izziv, ker se na to pot podajam prvič, sicer imam kar nekaj izkušenj iz sveta mestne občine Velenje, kjer sem delovala in še vedno delujem kot mestna svetnica, torej nisem pravzaprav novinka v političnem prostoru, ne v lokalnem. Sedaj kot kandidatka za poslanko v državnem zboru pa zagotovo. K tej nalogi pristopam samozavestno, pogumno in odločno. Prav takšen je tudi program socialne demokracije in v ta program verjamem, tako močno kot verjamem samo vase, torej 100%. Kot kandidatka v 6. volilnem okraju, torej za Zgornjo Savinjsko dolino, me čakajo številni izzivi, predvsem iz tega vidika, ker nisem tako znan obraz, pa vendar si štejem to v veliko prednost, ker verjamem, da bodo prebivalci Zgornje Savinjske v meni prepoznali tisto energijo in odločnost, ki jo potrebujejo kot lasten glas v državnem zboru. Tako da se veselim prihajajočega obdobja, kjer bomo med ljudmi in kjer si želim, da me ljudje spoznajo, predvsem pa ne da spoznajo mene kot osebo, ampak da spoznajo socialno demokracijo in da slišim njihov glas. Kaj je tisto, kar jih pesti, tisto, kar si želijo še izboljšati in ta glas bom s ponosom prenesla v državni zbor. Hvala lepa za dodatna pojasnila oziroma izjave bo na voljo takoj zatem, ko končamo. Andreja, izvoli 7. volilni okraj, 5. volilne enote. Lepo zdrav vsem skupaj tudi v mojem imenu, predsednik
Počrtala bi pravzaprav dvoje, kar je predsednik v uvodu povedal. Menim, da se verjetno mi ni potrebno posebej predstavljati, kot je predsednik že povedal, sem dolgoletna sodelavka, direktorica občinske uprave mestne občine Velenje bila, potem izvoljena v državni zbor, kjer sem opravljala tudi funkcijo podpredsednice in sprejela izziv, ki mi je bil ponujen, to je mesto ministrice za obrambo Republike Slovenije. V tem času bi lahko z vami delila dve izkušnje. Prvo, pomembno je, da imamo poslanca iz Velenja, ki prihaja od tukaj, ki je tukaj doma. Kajti le tisti, ki smo tukaj doma, znamo tudi ustrezno predstavljati cilje v Ljubljani, ki si jih želimo doseči, predvsem pa dobro poznamo potrebe in izzive okolja, s katerim se srečujemo. In drugo, kar je še posebej pomembno, je to, kar je predsednik tudi povedal, nič ne pomaga, če smo kot poslanci zelo osamljeni v Ljubljani. Zato potrebujemo tudi socialni demokrati dober rezultat. Mi imamo izvrsten program, pripravljali smo ga tako rekoč od spodaj navzgor, skupaj z vsem članstvom, tudi širše z sindikati, gospodarstveniki, mladimi, starejšimi, kdor se je le želel vključiti in menim, da je to zelo, zelo dober program, ki lahko popelje Slovenijo na tisto pot, katere je pravzaprav tudi naslov, to je samozavestna Slovenija. Kar se tiče samega Velenja, pa tako kot je Bojan župan in predsednik povedal, nadaljevati moramo začrtane poti, se pravi, v tem mandatu smo uspeli umestiti tretjo razvojno os v prostor, sprejeti na vladi državni prostorski načrt, potrebno pa je nenehno stalno pritiskati, da se bo pravzaprav to tudi izvajalo skladno z začrtanimi časovnimi plani. Drugo, kar je, infrastruktura je dotrajana, problemi so na področju energetike, problemi so tudi na drugih področjih, vse tam, kjer država vodi aktivnosti za to, da se lahko neki projekti v lokalnem okolju tudi izvedejo. Naj si bodo to turistični, recimo naši načrti ambiciozni na jezero, ali pa tudi gospodarski za razvoj podjetništva tukaj v Velenju in zagotovo je infrastruktura tisto nujno potrebno vžilje za to, da se lahko mesto občina Šaleška dolina razvija tudi v prihodnje. Seveda ne smemo pozabiti tudi na to, da sem vedno ponosna, ko lahko povem, da prihajam iz Velenja, ker imamo vrsto primerov dobrih praks, naj si bo to na podjetništvu, kulturi, izobraževanju, športu in vsi ti, ki so nosilci teh aktivnosti, ki so prepoznani v Sloveniji, pa tudi tisti, ki imajo vse možnosti, da to postanejo tudi ne le v Sloveniji, tudi širše, si zaslužijo še dodatno priložnost, takšno kot imajo tudi v drugih okoljih. Tudi tu je tisto, kar bi morala država še več narediti za to, da tudi druga okolja izven Ljubljane imajo temu primeren položaj. Zagotovo bi sama izpostavila še eno skupino, to so starejši, vsi se staramo, tukaj je potrebno narediti še bistveno več in tukaj je eni izmed tistih večjih izzivov, ki čaka Slovenijo v prihodnem obdobju. Naj si bo to zdravstveni sistem, se pravi zdravstvo, kjer nimamo tako dolgo čakalnih dob, to si naši ljudje ne zaslužijo, po drugi strani pa tudi to, da se bo morala družba prilagoditi temu, da postajamo starejši in skupaj tega imeti vrsto aktivnosti, programov, pa tudi infrastrukturo prilagojeno temu, da lahko ljudje uživamo tudi v kasnejši starosti. Tako da menim, da z poznavanjem lokalnega okolja lahko uspešno zastopamo interese ljudi iz Šaleške doline, iz Velenja v Ljubljani, v Sloveniji in seveda tudi državljank in državljanov v Sloveniji z našim programom, s programom socialne demokracije. Hvala, Andreja. Jan, izvoli, 8. okraj 5. volilne enote. Najlepša hvala, predsednik, spoštovani kolegice, tovarišice, kandidatke. Hvala vsem, ki ste se danes udeležili. Torej, temeljna ambicija socialne demokracije, zaradi katere se tudi želimo zmagati, je poraziti neenakost v Sloveniji. Pa naj se gre za to, da smo prebogata in preveč razvita družba, da bi imeli v šolah in vrtcih lačne otroke, bodi si, da gre za to, da se nam ne more dogajati, da ko pri nekom izterjujejo kazen za parkirni listek, je država zelo učinkovita, pri nekom
ki pa je povzročil bančno luknjo, pa bodo pač postopki zastarali, zato ker ni bilo volje, da bi sprejeli ustrezno zakonodajo. In tretje, kar ni nepomembno in je Andreja že poudarila, neenakosti v zdravstvenem sistemu danes ogrožajo življenja ljudi in to je najpomembnejša interventna naloga naslednje vlade. To je nekaj, kar je pomemben del programa socialne demokracije, ni pa to edino zaradi česar kandidiramo. Kandidiramo zaradi tega, ker v naši dolini, v naših občinah, tudi v katerih mi kandidiramo, je kar navada, da zdrava pamet obstaja, da so nekatere odločitve in projekti logični, skoraj da samoumevni, da je lahko, pa ni enostavno, urediti brezplačen javni potniški promet, da je brezplačno pravno svetovanje, da je podpora kulturi, športu, da se dviguje socialni standard, medtem ko na državni ravni prepogosto te zdrave pameti ni. In zaradi tega je stopnja počrpanosti evropskih sredstev izrazito preniska in zaradi tega, da nimo se dogaja, da kljub temu, da na deklarativni ravni država želi enakomeren regionalni razvoj, ne uspemo ugotoviti, da če smo se slabo izpogajali na ravni Evropske unije za zagotavljanje sredstev za sisteme kanalizacij in malih čistilnih naprav, bomo pač to morali urediti tako, da bodo za to poskrbela republika, torej, da bomo znotraj infrastrukture našli sredstva za to, da uredimo nekaj, kar je ljudem najbolj osnovna in temeljna infrastruktura, torej kanalizacija. Če nadaljujem s tem, jaz lahko ugotovim, da smo socialni demokrati verjetno najbolj trden branik stabilnosti in tega, da je ta vlada ob gospodarski rasti uspela nekaj narediti tudi za ljudi in sem ponosen na preteklo delo. Ostajajo pa nekateri izzivi. Kot veste, smo bili za ministrico za zdravje v veliki borbi, pa pravzaprav sami in edini zato, da je ostala kot samostojna enota bolnišnica Topolšica. Zdaj je treba zagotoviti v naslednji fazi, da bo lahko samostojno tudi delovala, ne zgolj z interventnimi ukrepi. Vprašanje, ki ga bomo, pa smo ga v tem mandatu ponovno edini naslavljali socialni demokrati, je kako z dolgoročnim upravljanjem premogovnika Velenje, degradiranega območja, kaj bo za kvaliteto življenja, zraka in tako naprej. Povsod na teh točkah, tudi okoli tretje razvojne osi navezovalnih cest in vseh stvari, ki so bile za ljudi pomembne, smo z ministrico, z državnim svetnikom, z vodjo svetniške skupine v koaliciji z občani delovali vsa 4 leta in zato na nek način gremo zelo z dobro voljo v to kampanjo, ker želimo ljudem povedati, ves čas vam dajemo najboljše in to želimo dati tudi naprej. Ne moremo pa dati vsega, kar si želite, dokler nam ne date mandata za to. Na zadnjih volitvah smo dobili sicer v tej dolini več kot 2-krat več glasov, kot je bilo to povprečje v državi, ampak Dejan Židan in močna prisotnost socialne demokracije, tudi iz Šaleške doline, v vladi, v državnem zboru, v državnem svetu, je edina garancija, da bomo želje ljudi in potrebe ljudi iz vseh občin teh naših okrajev lahko realizirali. In v tem trenutku samo toliko prošnja ali pa poziv od socialne demokracije se vedno veliko pričakuje. Prosim, tokrat nam skladno s temi pričakovanji namenite tudi dovolj glasov, da bomo imeli dovolj vpliva na tisto, kar lahko skozi program in ljudi ponudimo tudi uresničimo. Hvala lepa. Ja. Najlepša hvala. Besedo predajam novinarjem za morebitno vprašanje. Če teh ni, so vsi prisotni na voljo tudi za izjave. Hvala za udeležbo. Lepo vam želimo še naprej. Hvala.